Ej, folk, ta video sponzorira Top Izbira. Če rabite kaj za telefon, pri njih dobite vse takoj. Danes naročite, jutri je že pri vas. Recimo, če rabite novo ovitek, da zakrijete, da vam je brat počil zadnjo šipo na telefonu, ker ga je pijan na žurki povlekl na tla skupaj s pol mize, recimo... Bum, oni ga imajo. In imajo tudi slušalke, bluetooth zvočnike, slušalke, nosilce za telefon, slušalke, polnilce in kable, slušalke. Ne, res, imajo ful enih slušalk. In če uporabite mojo kodo MARKOZ, vam vse skupaj pošljo s 30% popusta. Vse to na topizbira.si, link v opisu. Ok, zdaj pa gremo na video. Dobar dan, kritično misleči posamezniki. Upam, da niste eni od tistih slepih bebcev, ki še vedno verjamejo vse, kar so jim rekli v šoli. Kot recimo to, da zemlja ni ravna. Kaj boste rekli, da ni smiselno, da bi zemlja bila ravna, samo za tega, ker vse ostale stvari, ki jih lahko opazujemo v vesolju, niso? In če bi se vsi drugi planeti vrgli z mosta, kaj, bi se vi tudi? Alo, folk, nehajte biti ovce in se že enkrat pridružite vsem nam napredno mislečim ljudem, ki dobro vemo, da je zemlja ravna. Tako je, danes si bomo gledali ta folk, Flat Earther-je. Osebno moram reči, da mi je to, da je zemlja ravna, od vseh teorij zarot, ki so lahko kdaj malo čudne in neumne, daleč najbolj čudna in neumna. Res je zabita do te mere, da nisem verjel, da obstaja folk, ki bi to lahko dejansko imal resno. Dokler nisem videl Facebook objavo od stare znanke tega kanala Špele Vehar. Ja, tiste Špele Vehar, ki je rekla, da rabiš jesti več cukra, če hočeš shujšati, in ki me je oklicala za zavaljenega cmočka, ker se nisem strinjal. Le kaj je tokrat imela zapovedati. Kdo mi lahko brez podatkov iz spleta in šole dokaže, da je zemlja okrogla in se vrti okoli sonca in lastne vsi z veliko hitrostjo? Zanimajo me empirični dokazi, hvala. By the way, samo sprašujem, nič ne mislim. Ja, to definitivno ne. Drugače je, če smo čisto natančni, zemlja sferična, ne okrogla. Krog je dvodimenzionalni lik, tako da bi zemlja lahko bila še vedno ploščata, tudi če bi bila okrogla. Ampak pač folk pogovorno reče sferičnim predmetom, da so okrogli iz navade. Tako kot tudi jaz, recimo, ne bi mislil, da je špela ploščata, če bi rekel, da je malo okrogla. Samo čisto hipotetično, seveda. No, ampak se mi zdi zanimiv ta izziv od špele, tako da bom probal, da vidimo, če mi rata. To, da je zemlja okrogla, se da dokazati po temu, da stvari izginjajo za obzorjem, če so dovolj daleč. In vse, kar rabiš za to dokazati, je morje, jasno vreme in ladje nekje v daljavi. Idealno jadrnice. No, pa nekaj z dovolj zooma, da se bo dobro videlo na slikah. Jaz tega nisem imel, tako da sem uporabil kar moj telefon. In glej, kaj sem odkril, jadrnica na sliki čarobno zginja za obzorjem. Predvsem pri floku se lepo vidi, kako konča kar v morju. To je sprednje jadro za nepomorščake. Kar pomeni, da razen če je to podmornica na jadra, imamo kar nekaj ukrivljenosti na delu. Kaj pravi špela, bo to dovolj empiričnosti zate? In da ne bo kdo rekel, da je to iz interneta, ne, to sem slikal jaz sam danes. Stvar je res otročje enostavna, tako da ne vem, kako nobenemu od Flat Earther-jev kaj takega ni padlo na pamet. Res več ne veš, če to gibanje za ravno zemljo ne premore enega pametnega telefona ali preprosto enega pametnega člana. To, da se pa zemlja vrti okoli svoje osi, lahko vidimo po temu, da sonce pride gor na vzhodu in gre dol na zahodu. In pa tudi po temu, da se ponoči zvezde premikajo po nebu v isti smeri. Tukaj se pač nekaj more vrteti, ali zemlja okoli svoje osi, ali celo vesolje okoli zemlje. Dejansko nobeno teh odgovorov ni tehnično napačen v resnici, ker je v bistvu samo stvar perspektive, od kje se odločiš gledati. Fora je samo, da je en bistveno bolj praktičen in se ga zato večina sveta drži. Isto kot recimo pri sklecah, kjer lahko rečeš, da porivaš sebe gor, ali pa da pritiskaš zemljo dol kot Chuck Norris. Čeprav to je mogoče malo slaba primerjava za špelo, ker nisem siguren, da ona uspe narediti eno celo skleco. To, da se vrti z veliko hitrostjo, pa lahko vidimo po temu, da je zemlja, kot temu rečejo znanstveniki, zelo veliko. Sorry, špela, vem, da je to bilo malo bolj tehnično. Upam, da ne uporabljam prevelikih besed zate. To pa vidiš po temu, da potovanje v oddaljene kraje kar precej dolgo trajajo, čeprav so avioni v resnici kar hitri. No in če je zemlja zelo velika in se zavrti v 24 urah, potem se ena točka na ekvatorju recimo vrti kar precej hitro. Da se vrti okoli sonca je po drugi strani malo težje dokazati, ampak če imaš čas in po temu, kar objavljaš, zgleda skoraj, kot da ga imaš malo preveč, lahko po noči gledaš v zvezdja.
To so tiste pike na nebu, če jih povežeš skupaj. Mogoče ti bojo njihova imena kaj znana iz horoskopa. No, opazila boš, da se v različnih letnih časih ena ozvezdja vidijo in druga ne. Zdaj, če bi bilo sonce vedno na istem mestu napram zemlji in vesolju, pol to ne bi bilo mogoče in bi se vedno videlo ista. Kar pa jih ne, lahko to pomeni dve stvari. Ali da se celo vesolje vrti okoli sonca in zemlje, ali pa da se sonce in zemlja pač vrtijo eno okoli drugega. No, jaz upam, da ni bilo preveč znanosti naenkrat, ampak so mi res všeč taki izzivi. Ampak brez skrbi, ker za komentiranje ostalih špeljnih izjav ne bomo rabljali kaj preveč dosti znanosti. Meni je zanimivo, postavim tako vprašanje in sem takoj oklicena za Flat Earterja. Zakaj mi preprosto ne odgovorite na vprašanje iz radovednosti? Ne vem, malo nora teorija mogoče, ampak kaj pa, če je to zato, ker je fucking glupo? Pač, od neke točke dalje folku nehaš resno odgovarjati in se začneš iz njih zajebavati, ker ni več vredno tvojega časa. Čestitam, Špela, zdaj ti je to uspelo doseči na več področjih krati. Čemu se nekateri posmehujete dvomu oziroma radovednosti? Ker je smešno. Radovednost pomeni, da bi rad nekaj vedel, ampak folk, ki misli, da je zemlja poščata, načrtno noče vedeti stvari, ker hoče živeti v svoji domišljiji. Glej, bom obrnil vprašanje, okej? Okay? V kaj bi po tvoje mogel nekdo dvomiti, da se mu lahko začnemo smejati? Ta črta nekje obstaja, ali dobesedno ni gluposti na svetu, ki bi se ti smejala, ampak bi vse vzela za možno in vredno premisleka? Ne, resno sprašujem, ker pri teh tvojih zapisih se malo bolj nagibam na drugo opcijo. To mi je res fascinantno. Zanima me več stvari. Če bi se Zemlja res vrtela okoli svoje osi in potovala okoli Sunca, kako je potem možno, da skoči na trampolinu v zrak in priletim dol nazaj na trampolin in ne pa na neko drugo pozicijo? Ker se vrtimo skupaj z Zemljo? Pač že imamo to hitrost vrtenja od Zemlje in ko skočimo, nekar čarobno zgine. Isto kot če skočiš na vlaku, ki se vozi, te ne bo kar fuknilo dva vagona nazaj. Kako je možno, da avioni sploh kam pridejo, če recimo letijo v nasprotni smeri vrtenje Zemlje? Zemlja pa se vrti okoli svoje osi veliko hitreje, kakor imajo oni hitrost. Če bi leteli v nasprotno smer vrtenja, bi po njeni logiki v bistvu mogli prijeti tam ful prej, ampak okej. Okay. Gremo poskusiti Špeli ne storiti preveč razmišljati, ker se malo bojim, da je že tako na robu zmogljivosti. Odgovor je pa isti kot prej, ker se že vrtijo z Zemljo. Isto kot lahko v vlaku, ki se vozi, letiš dronom. Yes, yes. Ne razumem, kako je lahko to nekomu težko zakonceptualizirati, resno. Malo deluje, kot da ne pride dovolj cukra v zgornji štuk ali neki. Skoraj malo, kot da se ves ustavi že v pritličju. No, ampak poleg Špelike so nas pridno zabavali tudi komentatorji njene objave. Špela Vehar, sem si tudi sama že kdaj zastavila to vprašanje, a vedno na tiho, da v očeh množice ne bi spadla nora ali pa še kaj hujšega. No, vidiš, to je prav. Tvoji instinkti tukaj so bili 100% pravilni. Pomislila si nekaj, zdelo se ti je malo glupo in rajši nisi o tem govorila na glas. To. Veš ta glasek, ki ti je v glavi rekel, da je to vprašanje malo glupo? Poslušaj ga, ker ta glas je tvoj prijatelj. Drugače pa ni nič napačnega, če se kdaj vprašamo kaj neumnega. To počnemo vsi. Da se tvoji možgani kar naenkrat spomnijo, kaj v smislu, kaj še vedno vrtijo film, če noben ne kupi karte? Ali pa, kaj ribe kdaj postanejo žejne? Ali pa, kaj ustnice so narejene iz istega materiala kot šup, pač vse možno. Fora je samo pravočasno ugotoviti, katera vprašanja so smiselna in katera ne, ker drugače lahko hitro pride do takih objav. Pa moja Zemlja ni niti planet. Zagotovo skoraj, da ni okrogla. Zagotovo in skoraj v istem stavku. Ko že takoj od začetka veš, da bo to odlično. To lahko dokaže to, da višje ko greš, ne vidiš krivine. Katere krivine? Od obzorja? Ker to se da drugače že iz letala videti, če letiš dovolj visoko in imaš res jasno vreme. Tako da, zgleda tisti plac, kjer si to opazovala, ima enak problem kot tvoj IQ. Malo prenizek, da bi se ti lahko kaj zares posvetlo. Potem, avionske poti so veliko bolj smiselne na zemljevidu ravne zemlje. Zakaj točno? Ker če mene vprašaš, so jih na ravnem zemljevidu ful manj smiselne. Glej ta avion. Če je zemlja krogla, pol je to čisto smiselno. Če je ravna, potem kaj točno je ta pilot počel tukaj? Kaj, je prej delal v taksiju in jih zdaj rajši pelje malo naokoli, da jim več zaračuna? Sonce ni tako daleč, kot pravijo.
Po čemu to sklepaš točno? Si vrgla enkrat kamen v njega in si slišala, kako je pristal gor? Če na ravnini gledaš v daljavo eno točko in se oddaljuješ, pa ne zgine. En kup stvari, ob katerih človek razmišlja, kje hudiča sploh živimo. Recimo take objave. Je to simulacija? So okrog nas še druge civilizacije? To je uno, ko se folk sprašuje, če obstaja inteligentno življenje tudi v vesolju. Jaz pa vedno bolj dvomim, da ga sploh imamo na Zemlji. Zakaj ne smeš naprej od Antarktike? Kaj skrivajo tam? Kaj? Kdo pravi, da ne smeš? Ma samo pot pod noge, punca. Jaz ti takoj organiziram en crowdfunding, da zberemo za karto, da si jo greš ogledat. Enosmerno. Je nad nami firmament in se ne da v vesolje? Ali pa ta sploh ne obstaja, tako kot so nas učili? Je vse skupaj Truman Show? Ja, cel svet gleda, kaj ti počneš, ker si tako neverjetno zanimiva. Wow, poglejte vsi, spet nekaj objavlja na Facebooku. Briljantno. Ej, ful vprašanj, a na koncu mora človek delati na sebi, ne glede na to, kje v resnici je. Ja, moraš delati na sebi, ne glede na to, kje si. Ali si v simulaciji, ali si na ravni zemlji, ali pa si preprosto v kurc. No, Špela je na žalost celotno objavo o ravni zemlji kasneje zbrisala, zato ker... Svet ni pripravljen na določena vprašanja, kaj šele na odgovore? Kar je res. Ena vprašanja so res tako zabita, da se moraš na njih prej malo pripraviti. In Špela, ti jih stresa škodi z rokava. Kaj šele odgovore? In to je to za ta video. Lahko ga lajkate, če vam je bil všeč. Če ste tako glupi, da dejansko mislite, da je zemlja ravna, mi lahko napišite v komentarjih, kot da vam to rabim posebej razlagati. In pa, če bi radi več takih znanstvenih vsebin, se definitivno naročite na moj kanal. Ajde, folk, čau!